Hej, kakor to vidiš, tole je avtomobilček oziroma robotek, ki so ga izdelovali moji učenci v 7. razredu tehnike in tehnologije v osnovne šole. Njegova posebnost je, da se ga krmili s pomočjo pametnega telefona ali tablice, lahko tudi računalnika seveda. Važno je, da ima wifi. Pol, kaj smo spoznali pri tem? Učenci so kabinico izdelali s pomočjo vakumiranja, sam trup so delali z žaganjem, lepljenjem, brušenjem, lokalnim segrevanjem in upogibanjem. Ta spodnji del je bil globoki vlek, pol so rabili motočke predelati, uporabljati malo vročega lepila, reciklirati zamaške za kolesa, spajkati. Za napajanje se tukaj uporabljajo 4 standardne AA baterije. Na koncu, ko je bil izdelek dokončan, so pa rabe se še misli zraven neke dodatke, recimo blatnike, krila, karkoli bi se poželelo, in zapisal podati dokumentacijo. Nekaj par besed še samo o elektroniki, preden demonstriram. Gre za tale modulček, ki je tu not. In sicer tale modulček sem razvil in sprogramiral sam. Zakaj sam? Zato, ker za čudo tega nisem našel nikjer na internetu, da bi ga lahko kupil. Vse skupaj je smešno enostavno, konstruirano je pa tako, da se uporablja lahko za standardne modelarske zadeve. Če ideja je bilo pač čim cenejše možnost za začetnike modelarske. Nam lahko priklopiš do 6-7 motočkov in jih krmiliš preko telefona. Sama oblika je zasnovanja zamislila, da je bilo to čim ceneje in čim lažje, ter da je ustrezna temu modulčku, ki ga pa lahko kupiš na Kitajskem in je zelo poceni, slišen na ime Viti Cloud. Gre za development, oziroma razvojno ploščico. Sestavljena je iz 2 delov. Spodnji del je programator, zgornji del je pa development board, s katerim se pravi učiš Internet of Things, se pravi internet stvari, kako te stvari programiraš. Zakaj? Namreč ideja je, da ko bi otrok izdelal tale modelček, da bi pol recimo lahko dodal zraven še svoje senzorčke, pa si zmisli recimo, da bo sledil črti, imel sonarček, mogoče celo GPS ali karkoli. In pol kaj tega bi lahko podvijali pri izbirnem predmetu, krožku ali pa tudi sami doma. Mogoče kaj o tem bo pol na tem YouTube kanalu tudi. Torej, kako deluje demonstracija? No, odstavimo baterijo. Ko stavim baterijo, začne tale modulček ESP8266 oddajati Wi-Fi signal, kar še ne pomeni, da je to internet. Pač Wi-Fi točka postane. Zdaj se lahko sredi puščave, pa boš videl pač Wi-Fi. Greš pa vklopiš svoj Wi-Fi, zdaj ne rabiš nobene podatkovne povezave, vse je na tem čipu. Med Wi-Fi vidiš povezavo, ime pa geslo se lahko nastaviš sam. Ko se poveže, odpreš brskalnik, zdaj to je posebno, da ne rabiš nobene aplikacije inštalirati, ker sem se hotel izogniti, ker je inštalacija gor na tuje telefone, pa milijone vezih je, kdo pa ve, kaj bo to delalo, pa taka zahtevna zadeva. In polako preko aplikacije spletne, ki se nahaja na čipu samem, lahko pol voziš modelček. Dovolj igračenja. Ker je pač za mladarske potrebe, sem dodal še par različnih mesnikov. Recimo, prej sem krmilil z 2 prstoma, lahko bi se skupaj tudi krmilil z 1 prstom. To pravi. Eno možnih mesnikov. Ali pa, seveda, če imam več 7 točko, sem dal se pač različne mladarske mesnike. Recimo, kot avionska komanda, ko ima 6 motočkov. Mislim, da je imel robota večjega z rokami ali pa čom, karkoli. Ker pa seveda spet modelarstvo, je vse skupaj naša možnost
precej modelskih nastavitev. In sicer, recimo tukaj vidimo trim, min, max, fail, safe, explore, to so modelski izrazi za minimalne, maksimalne hode, kje se nahaja servo na nulti poziciji, kam se naj postavi, ko zgubimo signal, expo, kako naj bo občutljiva zadeva, rate, kako hitro se naj giba, reverse, naj spremeni smer, ter seveda pol zaradi Wi-Fi-ja, imaš možnost, da si še nastaviš svoje ime Wi-Fi-ja, svoje geslo, mod pomeni pač, kateri mestnik se ne prikaže, po katerem času ne zazna izgubo signala, ter možnost, da si ti priklopeš tale modulček na tvoj že obstoječi Wi-Fi. Recimo, da bi imel Wi-Fi v sobi, pa bi hotel ga voziti preko računalnika, ki pa ni na Wi-Fi, ampak nisem na mrežju. In bi ga pol lahko tudi na ta način vozil. Ali pa imel močen Wi-Fi signal po šoli, pa bi lahko vozil čez celo šolo. Kaj drugače domet, brez kakvega mestnega Wi-Fi-ja, je tam okrog 90-80 metrov. Ker Wi-Fi specifikacije same so 100 metrov. O samem modelu, kaj ga izdelaš, boš lahko prebral v naslednje, no, naslednje. Drugi številki revije Tim, verjetno. Pa seveda tudi na tem YouTube kanalu bo video same gradnje kasneje prišel. Prav tako tudi o tem čipeku, ki je tu not. Načrte so že javno objavljene. In tudi to vse skupaj opisano. To je to. Drugi mesec, kaj več.